Živa! Danes vam bom predstavila še en izdelek znamke Bolus. Povedala vam bom nekaj informacij o prečiščeni glini in vam pokazala, kako si jo pripravim. Prečiščeno glino mnogi poznajo kot glino za pitje. In mogoče se nekaterim zdi malo čudno, zakaj bi pili glino, ampak glina je naravni antibiotik in svojo zdravilno močjo uniči vse bakterije v našem telesu. Že preden zbolimo, se v našem telesu začnejo pojavljati virusi in bakterije. In zato je priporočljivo pitje gline nekaj trikrat na leto kot preventivo. Se poznamo vsi pregovor, boljše preventiva kakor kurativa. Glina nase vleče vse strupe v našem telesu in tako preprečuje rušenje našega imunskega sistema. Našemu telesu doda, če je česa premalo, in vzame, kar je preveč. V primeru vnetja pa glina uniči poškodovane celice in pospeši njihovo obnovo. V primeru kemoterapije, jemanja antibiotikov prvih 4 mesecev nosečnosti ali dojenja se gline ne sme piti. Prav tako pa jo ne smejo piti otroci do 5. leta starosti. Glino za pitje si pripravimo tako, da v kozarec stresemo eno žličko gline. Žličko dobimo že zraven. Potem prilijemo 2 dl vode. Malo premešamo in pustimo, da se čez noč glina usede. Cel lonček nam zadošča za eno kuro, to je 21 dni pitja, 7 dni pavze in spet 21 dni. Jutra lahko vidimo plast gline na dnu in pa vodo, ki vsebuje vse zdravilne moči gline. Spijemo samo vodo. V primeru glavobola si lahko glino pripravimo na enak način, le da premešamo in takoj spijemo. Če vas zanima več informacij, si lahko preberete na www.bolus.si ali pa zastavite vaše vprašanje na Facebook strani Glina iz Komende. Hvala za vašo pozornost in se vidimo drugič. Adijo!